Pozdravljeni. Danes bomo govorili o raziskovalnih metodah v računalništvu in informatiki. Najprej bomo skušali razrešiti dilemo, ali je računalništvo tehnična ali naravoslovna disciplina. Nato si bomo ogledali definicijo eksperimenta in potem pogledali različne vrste študije primerov, ki se najpogosteje pojavljajo v računalništvu in informatiki. Ali je računalništvo tehnična ali naravoslovna disciplina? Med naravoslovne znanosti sodijo zagotovo fizika, kemija, biologija, matematika in tako naprej. Medtem ko v tehniko oziroma v inženirske znanosti uvrščamo gradbeništvo, elektrotehniko, agronomijo in tako naprej. Kam, v katero kategorijo torej sodi računalništvo? To je dejansko odprto vprašanje in v različnih delitvah je včasih uvrščajo v naravoslovje, drugič pa spet v tehniko. Druga pomembna delitev je pa tudi na tako imenovane trde znanosti, kot so naravoslovne znanosti in inženirstvo, ter v mehke znanosti, kot so ekonomija, psihologija, sociologija, humanistika in tako naprej. Dejstvo je, da vsa ta našteta področja so danes odvisna od računalniških sistemov, od programske opreme in na računalništvu utemeljenih metodah dela. Računalništvo se danes dotika skoraj vseh področij. Res, da so se na začetku razvoja uporabljali predvsem v naravoslovju in v tehniki, danes pa se računalniške metode vedno več uporabljajo tudi v družbenih, družboslovnih in znanostih in v humanistiki. Kaj je torej eksperiment? Na določenih, predvsem teoretičnih področjih, kot je matematika, lahko izpeljemo pravzaprav kakšne posledice imajo določeni dogodki oziroma vzroki. Velikokrat pa to ni tako enostavno in na eksperimentalnih področjih moramo pravzaprav narediti preizkus, opazovati, kateri parametri povzročijo določene vrste rezultatov in na nek način ločiti neodvisne od odvisnih spremenljivk. Na področju računalništva se pojavlja širok spekter različnih vrst študij primerov ali po angleško case studies. Ogledali si bomo naslednje vrste primerov. Študijo izvodljivosti, kjer nas zanima predvsem, ali je nekaj možno narediti. Potem pilotna študija ali demonstracija, ali je smiselno uporabiti recimo neko rešitev. Potem pri primerjalni študiji gre za to, ali da se odločimo, katera rešitev je boljša v določenem primeru. V opazovalni študiji nas zanima pravzaprav, zakaj se gre, kateri so parametri, okoliščine, ki vplivajo na določeno dogajanje. Pri pregledu literature nas predvsem zanima, kaj je že znano o določeni problematiki in kaj ni znano, kaj so odprti problemi. Pri formalnih modelih gre za to, da skušamo ugotoviti, kaj so neke osnovne zakonitosti, če veljajo neke teoretične izpeljave, recimo in tako naprej. In pri simulaciji gre za to, da skušamo preučiti različne vrste scenarijev,
kaj se zgodi, če spremenimo recimo določene vhodne parametre. Poglejmo si najprej študijo izvedljivosti. Naše izhodišče je, imamo neko novo idejo, ki bi jo radi preizkusili. In sedaj nas na začetku zanima predvsem to, ali je možno to novo idejo sploh udejanjiti in na katerem področju. Skratka, zanima nas, ali je možno učinkovito rešiti določen problem, kot je recimo izračunljivost, uporabo določene vrste tehnologije ali pa ekonomičnost, ali se nekaj splača, ali je to hitreje, ceneje in tako naprej. Pri študijah izvedljivosti gre velikokrat za primerjavo z nekimi obstoječimi uveljavljenimi pristopi reševanja. Študijo izvedljivosti je možno izvesti tudi na osnovi dokaza s konstrukcijo, tako da razvijemo nek prototip, izvedemo študijo nekega tipičnega primera na tem področju in na koncu se predvsem vprašamo, kaj smo se naučili. Pri pilotni študiji ali demonstraciji je izhodišče to. Imamo idejo, ki se je že izkazala na nekem problemskem področju. In sedaj se sprašujemo, ali je koristna tudi za nas, recimo na nekem drugem sorodnem problemskem področju. Zato nas zanima, kako se taka ideja izkaže na nekem novem področju, zakaj deluje na tem področju. Velikokrat skušamo demonstrirati delovanje take ideje na nekem preprostem, toda reprezentativnem primeru. Tudi pri pilotni študiji običajno razvijemo nek prototip in pokažemo, kako se ta prototip obnese na nekem tipičnem problemu. Spet se na koncu predvsem vprašamo, kaj smo se naučili s tako pilotno študijo. Primerjalna študija, tu je izhodišče, da imamo vsaj dve metodi in bi radi ugotovili, katera je boljša, predvsem za našo dano situacijo. Kje so torej razlike, kateri so kompromisi, katera je hitrejša, katera je cenejša in tako naprej. Skratka, kriteriji za primerjavo morajo biti običajno že vnaprej definirani. Lahko so to kvantitativni, kot je hitrost delovanja, ali pa kvalitativni, ki lahko obsegajo recimo tudi uporabniški vmesnik. Velikokrat skušamo uporabiti nek reprezentativni primer, na katerem potem izvedemo primerjavo. Rezultate velikokrat potem prikažemo v obliki neke tabele primerjav. Kaj je to opazovalna študija? Naše izhodišče je, da skušamo razumeti nek fenomen na osnovi opazovanj. Sistematično zbiramo podatke na osnovi opazovanj tega fenomena in ti podatki so lahko pač različni. Lahko so to neke meritve, lahko so to recimo neki videoposnetki obnašanja uporabnikov. Lahko so to neki vprašalniki, intervjuji z uporabniki ali pa neke participativne študije, ne, kjer skušamo uporabnike recimo nekega bodočega informacijskega sistema vključiti v samo študijo. Zaključki opazovalne študije so predvsem kvalitativne narave, na osnovi opazovanja. Pri pregledu literature je naše izhodišče,
To zanima nas, kaj je znano o neki problematiki, katera vprašanja pa so še odprta. Predvsem moramo dobro definirati raziskovano vprašanje, kaj nas zanima, in potem definirati, na kakšen način bomo iskali sedaj metode oziroma primere, ki se nanašajo na to raziskovano vprašanje. Skratka, izdelati moramo kriterije za vključitev oziroma izključitev nekih metod v naš pregled. Ugotoviti moramo, katere informacije moramo izbrati, ki jih črpamo predvsem iz člankov, akademskih člankov, in rezultat takega pregleda literature je spet velikokrat v obliki neke tabele, kot neke klasifikacije ali pa nekega drevesa, kot taksonomije reševanja nekega problema. Pri formalnih modelih je naše izhodišče, da skušamo ugotoviti, kako lahko razumemo oziroma razložimo nek fenomen. Običajno skušamo narediti neko matematično abstrakcijo problema, da bi lahko zgradili nek analitičen, stohastičen ali logični model dogajanja oziroma problematike. Pogosto se tega lotimo s pomočjo nekega primera in rezultat takega pristopa je recimo dokaz neke pomembne lastnosti s pomočjo induktivnega sklepanja, s pomočjo nekih aksiomov ali matematičnih oziroma formalnih izpeljav. Pomembno je dejansko, kateri vidiki fenomena so pomembni, kateri pa ne tako pomembni oziroma irelevantni, in iz tega seveda izhaja, katere vidike moramo vključiti v naš model. Na ta način pravzaprav potem ugotovimo, katere lastnosti so pomembne. Pri simulaciji je naše izhodišče, ker nas zanima, kaj se bo zgodilo na nekem problemskem področju, če spremenimo recimo neke mejne ali vhodne parametre. Skratka, natančno želimo preučiti, kaj se bo zgodilo ob določenih vhodnih pogojih. Ker je v realnem svetu to velikokrat predrago, prepočasno ali celo nemogoče izvesti, želimo to simulirati, skratka narediti prognoze, kaj bi se zgodilo v določenih situacijah. Torej, katere okoliščine so pomembne, katere pa ne. Primeri so številni z področja distribuiranih sistemov, mrež, vgrajenih sistemov in tako naprej. Med družbeno mogoče najpomembnejše take sisteme so pa v katerih je v zadnjem času veliko govora, so pa podnebne spremembe, kjer gre zopet pravzaprav za gradnjo različnih simulacijskih modelov, kaj se bo zgodilo, če se bo recimo vsebnost ogljikovega dioksida v ozračju povečala za določen procent. V računalništvu srečamo cel spekter različnih primerov, ki jih preučujemo. Od najbolj preprostih, to bi bili neki problemi na nivoju igrač, ki so pomembni predvsem za razlago nekega problema. Potem preproste primere uporabljamo velikokrat tudi za učenje oziroma razlago pomembnih vidikov problematike. Bolj zahtevni so seveda primeri iz realnega sveta, ki jih moramo recimo v praksi reševati. Za razvoj znanosti oziroma tehnologije so pomembni tako imenovani testni primeri ali benchmarki, se pravi primeri,
ki imajo posebno znan kontekst in ki so dogovorjeni v neki skupnosti, in s pomočjo katerih potem lahko primerjamo različne metode reševanja med seboj. V študiji primerov je problem to, da pogosto med fenomenom samim in pa kontekstom meja še ni točno določena. Hvala lepa.